No, che cosa ti stai? Perfetto. Rabbi, per la sua smeretta, l'uccidamme la cava sporgiasca, in stolso, cauna e proce vaga, se si direi che la busta se le va dopo sta. Quel bacio di Peter Herbert? Jutri su tre gambe bo. GG, ampak, celebrine, no, kakve na te svoje starine. Kaj misliš, bo rekel, če bo videl, da smo mu vse skupaj ukradla? Nisva ukradla čisto vsega. Samo zofo, mizo, luč, tri stole in vanno z možami. To je vse. No, Harolda pač ne poznaš. Njegovih starin se še dotakniti ne smeš. Sej bova dala vse nazaj, čim ko bo tisti bamberger izginil. Zdaj pa nehajte čnaviti. Prav zdi se mi, da ne bi smela. Pa naj bo Harold ali kdorkoli. Le zakaj me za božjo voljo? Soba je taka kot pesem, samo ozri se okoli sebe. Poslušaj, ljubica, Georg Bamberger je večkratni milijonar. Vse svoje žive dni prečepi med takim bogištvom. Naše pokradene pručice ga ne bodo spravile s tira. Morda. Zanesljivo pa ne bi ganilo očka. Ne pozabi, da danes tudi pride on. Le kako bi se to dalo sploh pozabiti? Le kako si morala povabiti svoje očetovsko strašilo ravno za nocoj? To mi sploh ni jasno. Ne spet začenjaj! Če ga bo prepričala, da sem dober mož, zato samo zato, ker pride nek znamenit zbiralec kupovat moja dela, pač ni vreden, da me dobi za zeta. Očka potrebuje samo majhen dokaz, da se znaš sam služiti kruh. Kaj pa, če Bamberger v moji ekipi ne bodo všeč? Saj mu bodo ljubi, nehaj se sekirati. Ko se pa ne moram, daj mi požirek viskija. Čudne skupne imam, vse skupaj bo en sam velik golaž. Golaž prvega razreda s 24-karatnimi mačetnimi gumbi. Več ko slišim o tvojem očetku, bolj ga čutim v želodcu. Stari soldati mi že tako niso pri srcu. In tudi tvojemu očetu se bom hitro priskutil. Zakaj? Ker sem kompletna reva, kaj za duho me bo? Očka se naježi samo takrat, ko se mu zdi, da se ga ljudje bojijo. No, saj, jaz se ga bojim. Že zdaj, ko ga še videl nisi. Že zdaj, ja. Ne bo jim smešen. Na, pi. Hvala. Le kaj more očka tebi? Recimo, da mi lahko pripove poroko s teboj. Ti moj srček z krompirja. Rad te imam v zelenem. Tvoje oči postanejo bolj izrazite. Popravi si kravato, tako neurejen si videti. Ti pa božanska. Čisto pravi. Častna beseda. Še nikoli nisi bila tako omamna. Pri, povej mi no, koliko si jih imel pred mano? Na tisoče. Res? Resno pa, nobene. Kaj pa ti sta na fotografiji? Tista je trajala samo 3 mesece. In kako je bilo pa ime? Kleja. Kakšna je pa kaj bila? Poštena, na moč poštena in zelo prefrigana. Mrka pa kapritev. Ukvarjala se je s lekarstvom. Ja, in da vas je v zadnjih krat videl. Pred 2 letoma. Ja, in zakaj imaš potem še vedno sliko v svoji spalnici? No, je pač tam ostala, to je vse. Daj mi no poljubček. Nobena na tem svetu ne tako poljublja kot ti. No, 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 povej mi no, s kom si rajši, z njo ali z mano? Kaj? Ordiniral seksološki ambulanti! Poslušaj, ljubica. Teufel, Varovalka je šla! Pa ne! Kaj pa mora biti drugega? Pa je le šla! O ne, ne! Mogoče je zmanjkalo toka! Kje pa je števec? Tukaj le, v veži. Imaš kakšno svečo? Ne, milijon vodičev. Kje pa so kakšne žigalice? Tukaj, na mizi morajo biti. Pa jih ni. Poglej pri telefonu. Tole! Niso! A je to sploh mogoče? Čisto nič. Ti? Carol, ljubica, poglej na spalnici, boš?
Ja še tukaj nisem. E spomnil sem se, da imam tam kakšne ožigalice, to je vse, pojdi na ponjo, bi? Ne bi si mogla, mislim, kje bi lahko bila. Prejle nisem videla. Nikar ne predavaj, rejši pogledi. Ok, samo nobene panike. Oprosti mi, spomnil sem se, da jih imam tam, to je vse. Pa pojdite, prosim. To je pa že od sile. Halo, kako se kaj imaš? No, to je pa imenitno. Imenitno, imenitno. S čim je njem? Karen, ljubica? Klea, ja kaj počneš tu? Mislil sem, da si na Finske. Sam še le 6 tednov od Kasi. Odkud pa kličeš? Iz letališke čakalnice? No, no, to ne bi bilo ravno najbolje, veliko dela imam. Rin, tudi ni česa, rad tvojih smrdljivih nogavic, saj si ti rekla. Pa poglej v drugem predalu. Zdaj ne bi bilo najbolje, ali imaš časa jutri? Kje pa te najdem? Sej verjamem, da je okrog vogala Klea, ampak zdaj ne morem. V zadnjem mesecu se je marsikaj spremenilo. Rin! Nič ne vidim! Pridi na bo! Ali ima poviti s čim? Seveda ima, kaj misliš, da je vse, kar je bilo, kar zamrzne ali kaj? Nehaj mi že piskat na ošesa! Saj ne govorim s tabo. Iti moram, da je pokličem jutri. Adio. No, kdo pa je bil? Oh, kolega, kdo ne. Si našla ožigalice? Kako pa naj kaj najdem v tem? Ožigalice bi vedno morali kje biti. Veš kaj, grem v gostilno, mogoče imajo kakšno svečo. Ste to vi? Gospod Mila? Prosim? Gospod Mila! Kaj je? Oh, hvala Bogu, tu ste. Tako sem prestrašena. Ali ste mogoče tudi vi brez oči? Tudi. Potem je pa zmanjkalo toka. Ne verjamem. Na ulici luči govijo. Videla sem mi sodnika. Potem je pa šla glavna varovalka. Ki pa je ta? V kleti, zapečatena. Nihče se ne smel dotakniti razen dežurnega električarja. Kaj bomo pa zdaj? Poklicali ga bomo in to, kar se da hitro. Pa bo prišel tako pozno? Ja, mora. Ljubica, to je gospodična Furnival iz prvega nadstropja. Gospodična Melket, gospodična Furnival. A, me zelo veseli. Mene tudi. Brin, mogoče bi pa tistem bambargeru sporočil, da naj pride drugič. Ne morem, zdaj le večer je v neki restauraciji, potem pride sem. Kje pa naj ga najdem? To je kot zakleto. Halo, centrala, dajte mi nočno električno družbo. Verjamem, da je v imeniku gospodična, ampak jaz nič ne vidim. Se ni treba opravičevati, ne, nisem slep. Ne vidim, ker je šla glavna varovalka. Ja. Ožigalic ni. No ja, jih pač ne najdemo. Prosim vas, nujno je. Hvala. V Londonu kar mora doli trepov. Ah, kako prav imate, gospod Mila. Imate mogoče kakšno svečo, gospodična Furnival? Zdi se mi, da je nimam. Zdi se ji. Halo? Na skalativi 18 nam je šla glavna varovalka. Prosim vas, zelo nujno je. Hvala, gospodična, hvala. In zdaj pa naj še čakam, kar čakam naj. Če bi smela svetovati, mogoče ima gospod Grinch kakšno svečo. Sicer je iz doma, vendar pusti ključ zmeraj pod podpražnikom. Grem pogledat. Karen, telefon? Ja. Najvišja noč v mojem življenju. Ne izgubljaj živce, ljubi, samo tega ne!
godit, brini baris rečo. Bi se moral na cel zgoditi kaj posebnega, ko spet še mejkat? Nič bolj posebnega ne bi moglo biti in če bi se še bolj trudili. Pa menda ne. Se jim vprašati, zakaj? Ali je vam znan nek Nemc z imenom Georg Bamberger? Kaj je ten najbogatejši človek na svetu? Je. Nocoj pride sem. Da, nocoj? Oh. Ja, in da je cela nič še bolj nevodna, je mož gluh kot to. Kako nenavadno. In zakaj bo? Nekje je videl slike brinzlevih plastik in je bil ogromno navdušen nad njimi. Prejšnji dan je klical njegov tajnik in ga vprašal, če lahko pride njegov gospod in si kipe ogleda. Oh, kako razborljivo. To bo velika prelomnica. A draga moja, kakšna pomoč bo že prišla. Halo? Halo? Mogoče pri električar eksplodirala kakšna bomba in je se pobilo. Oh, nikam ne omenjate takih strašnih stvari, niti v šali ne. Halo? Halo? Ja, tu Skarlatijeva 18. Zdi se mi, da smo naredili hud kratek stik. Mene je šla glavna varovalka. Ja, potrebovala bi kakšnega možička, ki... Ja, ja, hvala lepa. No, coj pravi, da upajo. Pomoč pa taka. Oh, saj ni do tega, da bi pomagali, draga moja. V letih moje mladosti si plačal, kaj bilo treba in dobil, kaj ti je šlo. Dan danes pa javne službe pošiljajo naokrog nekakšne tujce, ki samo bivskajo vate. Ja, bi mogoče kaj popili. Sploh ne pijem, proli pa hvala. Moj dragi papa, ki je bil baptistični duhovnik, je odločno odklanjal alkohol. Je vredu! Očka! Soble, očka, soble! Kaj ne morete prižgati luči stopsov? Skoraj bi se prekucnil čez tisto mleka, skoraj potijo tam zune. Kratek stik imamo, vse je crknilo. Oh, kakšna vašanje, luč! Hvala Bogu. Če smem predstaviti, moj očka, polkovnik Melket, gospodična Furniver. Me veseli. Za trenutek sem se zatekla gospodu Milarju. Da ste pa to našpičili? Ja, pred 5 minutami. Varovalka je kar izpuhtela. In kje je tvoj mladi prijatelj? V sosednem stanovanju. Sveče išče. Hočeš reči, a sam nima nobene? Nima. Še vžigalic nismo mogla najti. Že vidim, slaba organizacija. No, očka, to bi se lahko pripetilo komorkoli od nas. Meni že ne. Ej, za rodiča pa je to. To je Brinsleva stvaritev. Pa menda ne. Koliko stane taka reč? Ti se mi okrog 50 funtov. Za 5 ran božjih. No, očka, kako ti je pa kaj všeč stanovanje? Opremljeno je lepo, se ti ne zdi. Hočem reč, razkošno, pa vendar prav elegantno. Izvrstno, fant ima očitno okus. Ježiš, kaj pa je? Nič, samo tole pohištvo. In neskončno podoben pohištvo, ki ga ima gospod Grinch. Ali poznate gospoda Grincha? Ah, seveda, prava prijatelja sva. Tako prekrasne reči ima v svem stanovanju. Marija! Kaj pa je? Tole pohištvo! Očka, kaj pa če? Zdaj še pogledam tamle. Tam je Brinsleo atelier. Kaj pa takega? To je presenečenje, kam moj lep zagled? Že prav, ačka moja, sem zmerena v slugo. Gospodična Fermil, vi ste človek širokega duha, kaj ne da ste?
Ne vem, če sem kaj s tem pohištvo tu, saj je vendar last Harryta Grinja. To že sama vem, naredila sva nekaj popolnoma groznega. Ukradla sva najboljše kose Harrytovega pohištva. Ampak zakaj? To se vendar ne spodobi. Gospodična Fernville, ker Britl nima ničesar. Prav ničesar. Revn je kakor učitelj v hribih. Če bi moj očka videl sobo, kako je izgledala prele, bi v istem trenutku prepovedal na eno poroko. Gospoda Grinja pač ni bilo doma, da bi ga poprašala, pa sva izkoristila priložnost. Če bi Harry Grinch izvedel, da se je nekdo dotaknil njegovega pohištva ali porcelana, bo ponoril. Dobesedno ponoril. Gospodična Fernival, prosim, ne izdajte naju, lepo vas prosim. Že prav, ne bom vaju izdala. Ampak seveda mora pohištvo nazaj. Veš, kako gospod Bamberger naš oče zapusti ta hišo. Seveda, to vam prisežem. Boste kaj popili? Kaj pak vi ne pijete? Pa zimite si kakšno limonado. Hvala, te se ne bom pravila. To praviš, ne bi bila kiparska umetnost. To je kiparska umetnost. Tega železa. Bi lahko naredili čisto dobro kot nas, ko vodje. In nekaj podobnega za obračne zemlje bi mi prišlo čisto prav. No, čisto duhovit pa nisi, očka. Ne, goč nima smisla, da zapravljamo tole. Morda ga bomo še potrebovali. Brin? Ja? Brin, si kaj našel? Kako pa nekaj najdem v temi? Mogoče, da je tam bila kakšna ožigalica, ampak jaz ne vem za njo. Ali si poklicala električarje? Sem. Rekli so, da bodo prišli čez nek čas. Čez kakšen čas? Tega pa ne vejo. Priba pomoč v sili. In kakšen razgled imamo. Niti... Če ne boji. Lažejo, vsi se trese od strahu. Groza je, ko nas zagledajo. Še dihati se ne upajo, ko pridem zraven. Jaz sem zmaj. Bua! Bua! Dajte vlečke z glave. Umite si rok in za mizo. Ne bomo. Če si ne boste umili rok, vas bo vzela zobrnica. Pa misliš, da se je bojim? Bog se jo bom. Boom, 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 boom.
die Rock bei Kursierung. Oje, oje, du hast wie? Und kurz zu Pischli, kein Delerte Tuke, der muss durch die Strand. Kolko, Braschan, da kona Enka, wann er das in mir blieb? Alles in mir blieb, der aus Frauenzi? Nee, ne blieb. Samo malo, Maestra. Material, sagt er mir? Ja! Seveda, Remedi vam ne bo nič hudega. Remedi boste dobili toliko sladkari, koliko jih boste hoteli. Kako to mislite pri vas? Vi vsi greste zdaj z mano. Kam? Nikamor ne gremo. Mi moramo na kosilo. Ne greste na kosilo. Rok si niste umivali, jaz vedno pridem po tiste otroke, ki si noče umivati rok, preden gredo ješ. Zadnjič sem imela pri sebi tista dva padlajca. Kako je ime že ime? Janko ime. Ste že slišali zanju? Ja, izgubila sta se v gozdu. Kaj še, kaj še? Nisla ja, sem ja. Popiše v knjigah, kaj se tako lepši sliši. Bog si niste umivala, pa sem prišla v konju. Ste bili copalnica iz pravljica o Janko Metki? Seveda sem copalnica iz pravljice o Janko Metki. Ampak Janko in Metka sta ma ušla. Smokaca predozna. Zdaj sem le še copalnica iz pravljice. Vi ste prava copalnica? Seveda sem prava copalnica. Kakšna pa naj bi bila? Umetna? Iz plastike? Ali ste res copalnica iz pravljice? Ja. Wow, potem imate doma hišico iz Valkovja, streho iz marcipana, stene, čokolade, okna, želeja, vrate... Ja! Vi jo rad videl? In vi, otroci, vi jo radi videli? Ja! Ja, vi! Ampak moramo na kosilo. Oče nas je klical. Ah, kaj poste so kosilom? Zelje, kompir pa zrezek. Kdo bo pa kdo jedel? V meni je vse sladko, nič grenkega, nič kislega. Vse sladko, da se topi v ustih, pa še rok si mi treba umiti. Vsa hiša je iz sladkari. V kleti imam kupe piškotov, mehkih, sladkih piškotov. Na mesto premoga jih mečem v peč, toliko jih imam. Pa tort, dnevna soba je polna tort. Nikamo ne moreš niti stopiti, da ti ne bi ostalo malo smetane na čolih. Zakaj ste nas zaprli? Odprite nam, nočemo, da nas zaklenete. Kaj ne? Zakaj pa ne? Če hočete jesti moj sladkari, boste zaprti. Tako se tenki, kot je bil tisti Janko. Nosila vam bom sočne torte in mastne potice in radijeno čokolado in trdne bombone in čakala bom, da se zredite. Potem bo pa jaz vas pojedla. Otroci, tudi vi jete čim ne sladkari, da boste okrogli in mastni in slastni. Nič sadja, nič zelenjave. Boste, morate, če ne, ne boste debeli. Ne poslušajte je, sliši nas, copalnica. Takoj hočemo ven. Ven hočemo. Na pomoč, na pomoč. Ta upite, tu vas ne bo nič še slišal. Zdaj ste vreženi pravljic. In kdo mislite, da vam bo prišel pomagat? Tukaj vas nihče ne pozna. Na pomoč! Kdo nam bo pomagal? Ta grda copalnica nas res hoče požreti. Kaj naj naredimo? Kaj naj naredimo? Kdo tako joka? Kadar tu joka, začnem še jaz. Solze mi kar pride na oči. Ne mogu ti pomagati. Ah, kdo pa ste vi? Ne, si smešna. Me ne poznaš. In tudi njih ne poznaš. Prvič vas vidim. No, poglej nas. Imamo zeleno obleko, puško na rami in pohajamo po gozdu. Kdo misliš, da smo? Gardami? Ne. Policaji? Ne. Potem pa res ne vem. Jo, to je vsak otrok. No, jaz tega ne vem. Jo, otroci, kdo mislite, da smo? Gardami. Seveda, vidite, da vedo. Ste tudi vi iz pravljice? Ja.
Wieso er los noch nicht, Polizei? Ist der Nullschütze. Er ist mit Wasser verlugert, der Nullschütze in sein Prävolila. Nee, das ist der Prinz. Ist der Bruder Messitz in Pomonschnicke Messitz, ist Wesitz in der Spanke? Nee, das ist der Dr. Wepel. Ist der Sapamischke in Simulativ, wo Pavel Sapamischke sucht, der nie wird spuliert? Nee, Lotzi ist Rödetsche Kapitze, Smo. Wie ist der Lotzi ist Rödetsche Kapitze? Wow! Ja, sind Platine in Toso, mein Brat Timo, der setzt Ritzer Tisa in den Kara. Das kann gerne Polizei ab. Nicht mal schon eine Polizei. So tun ist dann, dass es wirklich so in der Satürler. Satürler. Steiner Sutscher, der Liebe, der Mutter, die Tosti in der Kurve, an der Bruder Kopo Hedler. Lutzi, an der Nachtkowi, Rechite, Prostin, Rechite Nass, der Po was Prostin. Jo, Edwin. Jo. Sag ich, wie ist das nach der Polizei? Das brauche ich nicht, das Paulitze. Das sind immer gut, so wie bei den Raubkräften. Nee, wie ist man? Na, bei dem war nicht schon egal, dass ich da zu Paulitze. Ne, Bomo, Bitch! Wie muss ich mir umüberli rocken? Red Kosilum, Bock Kosilum, Schewetsch, du schießt, dass ich mir umüberli. Na, na, das ist geil. Verschiedene Sachen, keine. Ich kann mich nicht mehr bewegen.
veš, poglej, našel sem čevelček, šunu da nima bara. Poglej, zraven je redeča kapica. A, to je tovo čevelček redeče kapice. In to je ena kapica. Bog je požel tudi redečo kapico, kakšna gneča mora biti v njegovem trebuhu. Redeča kapica se stiska v njem z bolno in pretežno babico. Notrska stisnjena v temi. Tako jo morava rešiti. Bog mu razrezal trebuh in obe izpustil. Imaš kave? Ne. Imaš nož? Ne. Puška? Ne. Stop. Ne bo treba rezati. Saj ima za drgo. Kazno te ne potem pa kaj potegli. Oj, Ježiš Marija, kako slab zrak je noče. Kje pa je deča kapica? Oh, še ne se je manjkalo. Že tako je bilo v trebuhu, tako malo prostora, saj sem še sama komaj dihala. Kako bi bilo, če bi se še deča kapica prerivala noče? Babica, kako pa je z vami? A se dobro počutite? Tukaj je veliko bolje, kot je bilo v zvokem trebuhu. A me še vedno vse boli. V pljučih me stiska, v križu me zbara in sploh sem brez moči. Babica, sedite in se spočijete. Mi dva stiko, stine bom, lotiva volka. Kapova napolnila s kamenjem. Kako piše v pravljici? Kako predpisane postupke? Han mora velati kamenje. In sol. Zakaj pa sol? Ja, sol je treba dati, tako piše v knjigi. Aha, že ve. Ko se bo zbudil, bo žejen in ko bo hotel biti, se bo nadnil v obrat in... Ja, in teža kamenja ga bo potegla van. Hurra, jubi! Še redeču kapico bomo nekaj. Kje pa naj sploh iščemo? Ni daleč, ko z enega čevla ni prišla daleč. Izgubila je čevel kot pepelka, ko je odhajala s pesa. Veš kaj, Tine, če rdeča kapica je izgubila čevlček kot pepelka, tudi lahko pričeš tako, kot je princ Kolesko pepelko. Bog! Kaj? Res ne veš, kaj ne bereš pravljic? Da, berem. A otroke praše, če ne veš. Otroci, kako je princ iskal pepelko? Pravijo, da je imel njen čevlček. In kaj je naredil z njim? No, pojdi na okrog. In če se ti bo zdela kakšna deklica podobni rdeči kapici, preveri, ali je čevelček prav, tako jo boš poznal. Jo! Pa ne morem kap! No, kaj se obiraš? Pojdi že, pojdite z njim, pojdite! Kaj vas je strah? Pojdite, no! Babica, če si pa tako šipka, je stiskal ključih in zvadal v križu, ti pa moramo prinesti kakšno zdravilo. Ja, dragi lovci. Bi mi res prinesli zdravila iz lekarne, pa prosim vas še, da mi ene od vas kuha kakšen čaj. Čaj? Ja, čaj. Kamilice? Ja, pa malo limonce zraven. Limonce? Pa piškote. Ja, pa piškote. Poveri, Barica, da vidim, da ti prinesemo. Se bo lekarna pa vedela, takšna, da bom zdrava. Kaj ne rečem lekarnarki? Recite ji, da sem šipka, da me boli grlo, da me špika v križu. In da me...
Dečja kapica. Čebelček je čisto prav in na drugi nogi imaš prav takšnega. Reši me, ko lahko izležeti. Reši me te copornice. Saj ne rečem, piškoti so dobri, časti so okusne, ampak jaz se vse ena dočem zariti. Paziti moram na svojo linijo. Kaj pa ga bom, če bom pojedal toliko sladkorja? Si ti mogoče pred kosilom nisi umivala rok? Ne, nisem. Zakaj? Zato te je copornica tudi zaplula. Zdaj ti nosi skakarije. Ko boš dovolj okrugla, te bo vrgla velonec, skuhala in pojedla. Misliš? Ne, verjamem. Kako pa ti to veš? Tudi mene in moje sestre ter brace je zaplula in nam rekla, da nas bo pojedla. Misliš, da hoče mene tudi? Seveda. Zakaj pa misliš, da ti daje vse te skakarije? Da bi te zvedila. Reši me. Kako te želi? Tine sem. Tine, spomni se česa. Razmišljam. Kaj imaš v košari? Mogoče najde podjet kaj uporabnega. V košari? V košari ima malo kuha, klobaso, potico, nekaj jabolj. Steklenico vina. S tem si ne boš mogel veliko pomagati. Kaj pa, če bi... Kaj pa, če bi jo napila? Mi potem ukrali ključ te kletke. Daj mi steklenico. Na, vso srečo. Thank you.
črt. S tem vinom bomo napili copornico in ji potem ukrali ključ. Velja? Ah, kaj vidim. Jabolko. Piše za Sneguljčico. Kakšno jabolko bi to lahko bilo? Otroci, vi mogoče kaj veste, zakaj bi copornica imela jabolko za Sneguljčico? Kaj? Zastupljeno? Takoj bom spomenil načrt. Copornico bomo nabili in ji potem ponudili jabolko. Copornica, vinčka imam zate. Copornica. Vlagajte še vi. Copornica, copornica. A smukati to damali? Kaj se smukate tolo koli? Ste prišli zivat? Hočete, da vas še enkrat zaprem? Oh ne, copornica. Hvaležni smo vam za vse sladkarije, ki ste jih nam dali. V zahvalo smo vam prinesli malo vina. Dobro vino je, poskusite ga. No pa poskusimo. Moj se ne spavni! Mislite, da bom nasedla vaši zvijači? Po očeh vam vidim, da bi radi pomagali tisti smogli v kletki. Ne bom pila vina! Ste hoteli, da bi bila pijana in vi mi lahko okranili ključe te kletke? Če nimate kaj boljšega za me, mi izginite iz predoči. Imam še jabolko. Zdaj se ti ga hranila. Aha, malo vitaminov mi ne bi škodilo. Pa vam ga ne dam. Takoj mi ga dajem. Ne, to je moje jabolko. Če mi ga takoj ne daš, te bom spet zapola. Vas vse bom zapola. Ne, cupernica, tukaj ga imate. Saj, to je tisto zastrupljeno jabolko, ki sem ga pripravila za Sneguljčico. Hitro, buhat. Jo, ne, ne, ampak moramo eno za njo. Ste našli lečo kapico? Ja, v klitki za torta. Lovec, pojdi ti k copornici in vzemi ključ, da bom lahko rešil rdečo kapico. Kas? Ja, ti ali eden izmed tvojih kolegov. Saj smo mi jo že zatrupili z jabolkom, ki ga je sama pripravila za Sneguljčico. S tistim jabolkom ste zatrupili? Pojdi že, no, pojdi. Kakšno zmedo bi delate v pravljici? Nič ne bo več vredno. Mi gremo pa k rdeči kapici. Pri nas v pravljici še nikoli nismo imeli. Zdaj bomo lahko šli domov. Ja, domov. Veš, moramo še na kosilo. Najprej si bomo umili roke, potem bomo pojedli kosilo. Moramo domov. Očeta, gotovo ste vi, kje smo. Ja, se bom že česa spomnil. Thank you.
Barbi, poslušaj. Danes gremo v Brunice in bi rabili tvoje dve košare. Ti si ta velike košari. Je to v redu? Halo? Barbi? Barbi, poslušaj, vem, da smo zadnjič eno košaro izgubili, ampak to res ni konec sveta. Ja? Barbi? Je to vas zdaj višek neuljudnosti? Mislim, zdaj je samo košara. Dobro, dobro. Gremo pa brez sebe. Mislim, to, da čisto nič ne rečeš, je pa res neuljudno. Nasvidenje. Kaj ti je predpisano?
samo ena stvar še manjka. Res? Ja. Mi ne bi smeli biti tukaj. To je dežela pravli. Doma bi morali jesti kosilo. Imaš prav, samo ko bi videl prišli domov. Oh, to pa res ni težko. To znaš? Seveda, hočete na te domov? Ja! Takoj bomo tole uredili. Vi zamižite, jaz bom pa čarala. Ti boš čarala? Ja. Potem nas ne potrebujete več. Kaj pa si se naučila čarati? To bodica me je naučila. Včasih je bila prav prijazno dekle in sva se dobro razumeli. Potem je postala čedalje hudobnejša in nihče več je ni maral. Kdo pa bo maral nekoga, ki le nagaja in nič ne pomaga? Jaz tudi ne maram tistih, ki mi nagajajo. Tiste, ki mi pomagajo, pa imam rad. Otroci, vi radi pomagate? Ja! Boste pomagali Tinetu, Tinkari, Tisi in Timotu, da bodo lahko spet prišli nazaj domov? Ja! Jaz vas bom naučila čarovnih besed. Vsakič, ko vam takole dvigne na roko, boste rekli: hej, ja, husa, ho, otroci grejo domov. Zdaj vi. 3, 4, zdaj. Hej, ja, husa, ho, otroci grejo domov. Še enkrat. 3, 4, zdaj. Hej, ja, husa, ho, otroci grejo domov. Super. Spi, zamižite. 3, 4, zdaj. Hej, ja, husa, ho, otroci grejo domov. Kje ste bili toliko časa? Ah, ati, sej nam ne bi verjel, če bi ti povedali. Zdaj pa hitro knjizi, da nemo mrzlo. Ne, prej si bomo umili še roke. Pa ti tudi, ati, sploh ne veš, kako je to pomembno. Nee.